Lepo pozdravljeni in dobrodošli spet nazaj v oddaji iz domače skrinje. Jasmina, sem še vedno v vaši družbi, z nami pa tudi Rok Žlindra. Lepo pozdravljen. Danes bomo torej govorila o najnovejšem, čisto svežem videospotu za skladbo Zanalašč. Kako ste se imeli na snemanju? Res je. Čisto nov spot bo predstavila, tam je bilo pa res odlično. Je bilo odlično, to smo slišali tudi od naše videoprodukcijske ekipe. Kaj točno se je dogajalo in kaj je nastalo, vse to boste lahko tako danes zvedeli v nadaljevanju. Mi pa zdaj že nadaljujemo z vašo skladbo Moj Pepi, torej ansambel Roka Žlindre. Ostanite torej v naši družbi, v nadaljevanju seveda sledi pogovor. A naj ti isto? Ja, Pepi. Moj Pepi, kakšne šole nikdar ni naredil. Držal se je kariole in časi kaj popil. Pouk vsak dan je špricao. Šnops je žical, saj enkrat se živi. Da je bolj trde sorte, sem ljudem se zdi. A zvečer, ko k meni pride, talenta boljš ga ni. Moj Pepi ni kirurg, pa dobro operira. Mehanik tudi ni, pa z njo dobro šmira. Če tudi ni zdravnik, vekje jo kaj boli. Tole je bila skladba Moj Pepi v naši družbi, pa še vedno Rok Žlindra še enkrat. Dobrodošel v oddaji iz domače skrinje. Tukaj si pa že kar dostikrat sedel, ne? Ja, nekajkrat pa že, ja. Nekajkrat pa že. Moj Pepi je skladba, ki naše gledalce in gledalke, pa tudi obiskovalce, veselic in ostalih dogodkov še kar drži, ne? Res je. Na marsikakšnem nastopu jo je treba kar velikokrat zaigrati in tega smo veseli. Lahko pričakujemo z vaše strani mogoče kakšno novo ploščo, nov album mogoče v bližnji prihodnosti, že zdaj kar nekaj časa ga ni bilo? Imamo v planu, skladbe nastajajo, vendar bomo verjetno počakali in bo nov CD šel predvidoma nekje v začetku novega leta. V začetku leta 2013, kako pa boste leto 2012 zaključili? Kakšno je leto 2012 sploh za vas? Moram reči, da je bilo kar delovno, že kar nekaj skladb smo dali ven.
za nov CD. Veliko je bilo nastopov, veselic, poletna sezona je bila cela razprodana. Potem imamo tudi razno razne Abrahame in podobne zadeve. In to je tisto, kar vsak ansambl potrebuje. No. Ja, predpostavljam, da je temu res tako. Ja. Mi bomo tale trenutek nadaljevali z vašo skladbo Krog življenja. Potem pa kakšno besedo o novem svežem videospotu. Naša ekipa je bila zelo zgovorna, ko ste prišli iz snemanja, kako ste se imeli fajn, kako je bilo super in vse. Tako da več o tem o nadaljevanju, zdaj pa torej Krog življenja. Tako, to je bila skladba Krog življenja. Posneli pa ste čisto novo, čisto svežo skladbo Za nalašč. Kje ste snemali? Snemali smo v Portorožu, v Alaji. Tam je bilo eno tako res poletno vzdušje.
ta pravi ambijent za spot, katerega smo snimali. No? Tako bom rekel. Mm-hmm. Kakšna pa je pravzaprav ta skladba za nalaž? Je tašna poletna in polna življenja? Vsekakor, ker govori o ljubezni. Mm-hmm. Ljubezen je itak vse stranska. In v ljubezni se mrzka zgodi za nalašč. Ne? Pride je fajn in potem za nalašč kakšna stvar, da ni. In tako... jaz rečem temu igrice. Ha? Ja, tako. Ena cela, ene igrice potekajo čez celo skladbo. Me prav zanima, kako bo tole vse skupaj zgledalo. Sicer pa se je zgodilo kaj nepričakovanega, nepredvidenega. Pri snemanju videospota zmeraj je kaj tašnega. Recimo, da nepričakovano je bilo potem, ko so me po koncu snemali, so me moji člani, fantje, Toni, Tadej in Rok, so me vrgli v vodo. Recimo, to je bilo še najbolj nepričakovano. Drugače a pa je to v spotu? Ne, to ni v spotu. Drugače pa snemali smo z dekleti in s fanti. Dekleta so bile mislice Miss Earth. Tako da je bilo res, mislim, spot bo tudi za pogledat, ne? In dva fanta, ki sta bolj presep, sta nam tudi pomagala na snemanju, to sta Saša in Luka Švigel. Tako da je res enkratno izpalo vse skupaj. Bomo videli. Rok, tebi najlepša hvala za obisk v našem studiu. Verjamem, da se kmalo spet ujamemo. Ljubitelji in ljubiteljice ansambla Roka Žlindre v naslednjem letu, torej nov CD, sicer pa boste vse sproti obveščali, kaj ne da? Vsekakor. Tako. Najlepša hvala za obisk v našem hvala studiu. Hvala za povabilo. Zdaj pa ti prepuščam čast, da napoveš torej premierno nov videospot. Poglejte si naš najnovejši spot za nalašč. Nisem pogledal te za nalašč, pa čeprav v srcu ogen je gorel. Tiho sedel molče za nalašč, a prav rad bi pri tebi se pogrel. Sama zaspala sem za nalašč, sanjala srečo v hladni postelji. Gledala sem grdo za nalašč, kadar videla sem, da me gledaš ti. Za nalašč pod napačnim oknom sem igral. Od žalosti na lašč se smejal. Za nalašč grešil sem poti do tvojih vrat. Do vrat in pozabil, da neskončno imam te rad. Plesal sem za nalašč, strajno lajnal besedice in tri. Sladko me žikal sem za nalašč, a skrivaj tvoje le iskal oči. Zapeljevala sem za nalašč, fante, ki polni so bili obljub. Vroče jih gledala za nalašč, a v srcu si želela tvoj poljub. Za nalašč pod napačnim oknom sem igral. In noči od žalosti na lašč se smejal. Za nalašč grešil sem poti do tvojih vrat. Do vrat in pozabil, da neskončno imam te rad. Sem poti